Drugo vejo na njihovi rastoči knjigi so posvetili multikulturnosti. Za to tematiko smo se odločili, zato ker se nam zdi v današnjih časih, glede na dogajanje po Evropi in po svetu, zelo aktualna. In mislim, da je treba multikulturnost približati tako mladim kot odraslim. In prav to so storili na včerajšnji prireditvi ob dnevu šole, ki so jo s pomočjo učiteljev oblikovali prav vsi učenci. Z razstavo, besedo, s pesmijo, plesom in igro so multikulturnost prikazali na različne načine. Govorili so o različnostih, stereotipih, strpnosti, sožitju in povezanosti, ter poudarili, da si vsi ljudje sveta zaslužimo živeti v miru in ljubezni. Skozi cel projekt so spoznavali, da smo dejansko vsi drugačni in enakopravni in da smo si vsi isti pod kožo. Na začetku sicer izraza multikulturnost niso poznali, pravi ta vodji projekta. Potem pa smo skušali preko petja, plesa, ustvarjanja, pisanja približati jim te izraze, to vrednoto. Res pa je, da prihajamo iz takšnega okoliša, kjer je veliko različnih kultur, ki živijo v sožitju in je multikulturnost otrokom blizu. Tukaj smo res lepo prireditev doživeli, ko je šola skušala prikazati. Ja, toliko je drugačnosti v svetu, ampak kljub temu moramo imeti ljudje, sodelovanje, ne? To sožitje je potrebno v Sloveniji in v svetu. To pa je tudi poslanstvo rastoče knjige, ki združuje in povezuje, pravi njen idejni vodja Janez Gabrielčič. Zelo dobro je zaživela tudi na podzemeljski osnovni šoli, kjer je dodobra povezala učitelje, učence in njihove starše.